Zajedno dekleta, jaz sem Tomaš in sem trener v fitnessu, pa vse ostalo, kar ponuja naš fit center, vam bom večkaj predstavil, da boste videli, kaj pa nas da vse delati. No, tako dekleta, zdaj smo prišli v fitness, pa stvari v grobem vam bom povedal, kaj je kaj, zakaj je kaj. Zdaj na tej strani imamo bolj ploske uteži, se pravi tudi pet loaded naprave, kjer se uteži pač dajejo gor, niso na vodili. Vse se dela za eksplozivnost, za moč. V tem prostoru so pa bolj trenaženi, se pravi tako, da imamo za vsakega nekaj, nekaj na prostih uteži, nekaj na trenaženi. In pa kardio naprave, od tekačev, kolesov, od bitrekov. No, tako je zdaj pa še ena dvorana. Ta dvorana je pač bolj namenjena street workoutu, recimo kaj fantje ali pa tudi dekleta delajo nekje v zuni na prostem, a ne? Zdaj imamo to tudi v dvorani. Spet bo treba delati, švicati. Tako imamo eno lušno dvorano, kjer se izvaja aerobne vaje. Se pravi pilates, imamo zumbo, imamo body pump, imamo tudi novo zadevo, kot je jump na trampolinih. No, zdaj pa tako, na Švicar smo vse, videli ste, kako se da pa nas ukrepiti mišice. Moram pa reči, da pa nas imamo tudi nekaj za sprostitev, tudi no, da mislim, da se sem Švicar, ne? Za sprostitev pač ponujamo biljard. Tako, zdaj smo pa šli še v drugi prostor, ki je tudi ponujamo za zabavo, zelo fino zadevo. Imamo bowling, 6 mišic stez.